mleczne doliny pod Limbańską. V letošnji gradbeni sezoni občina Moravče uspešno nadaljuje realizacijo investicij v komunalno infrastrukturo v sklopu proračunskega plana za leto 2018. Na območju med Krašcami in Dolami je bil dokončan odsek kanalizacije in hkrati obnovljen tudi javni vodovod z obnovo hišnih priključkov stanovanjskih hiš v tem delu naselja. Kanalizacijski sistem, vezan na čistilno napravo Krašca, se bo nadaljeval proti vzhodu z realizacijo investicije v izgradnjo odseka kanalizacije v vzhodnem delu naselja Podstran, kjer je predhodno potrebna utrditev cestnega telesa z opornim zidom na občinskem zemljišču. Gradbena dela za izgradnjo opornega zidu se bodo pričela v tem tednu. V naselju Zalog pri Moravčah, Brinje, je v teku gradnja kanalizacije in obnova vodovoda, kjer je še v letošnji sezoni predviden zaključek komunalne ureditve z asfaltiranjem gramoznega vozišča med ribniki in naseljem. Izvedena je tudi javna razsvetljava in položena zaščitna cev za telekomunikacijski kabel, ki ga bo ugradilo podjetje Telekom. V naselju Dršen je bilo v avgustu izvedena javna razsvetljava na lokalnem igrišču. Do konca tega tedna bo elektrodistributer poskrbel za varno priključitev v elektroenergetsko omrežje. V naselju Zalog pri Kresnicah so dela za osvetlitev javne površine namenjena druženju občanov ravnokar v izvajanju. Potrebno je omeniti, da so bila porabljena izredna finančna sredstva za odpravo posledic neurja 13. julija, ki je najmočneje prizadela vzhodni del občine med Mošenikom, Pečami in Goro pri Pečah. Deroča voda je poškodovala cestno infrastrukturo, več mostov na drtiščici, poplavljeni so bili gospodarski in stanovanjski objekti, škoda je nastala na kmetijskih zemljiščih. Končna vrednost sanacijskih del za obnovo cest bo znana po zaključku obnove cestne infrastrukture. Občinska uprava je zbrala opredelitve škode, komisija jo evidentirala in na predpisan način ocenila škodo na evidentiranih lokacijah in dokumentacijo posredovalo upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje. Na tej osnovi pričakujejo povračilo dela stroškov za postavitev normalnega stanja na prizadetem območju. Na vseh pripravljenih odsekih cest bo v jesenskem obdobju izvedeno asfaltiranje vozišč. Predvideno je tudi asfaltiranje strmega odseka ceste v Štorovje, kjer škodo na gramoznem vozišču redno povzročajo padavine. Na cesti Polsnik-Belnek bo po ureditvi lastniških razmerij asfaltiran zadnji preostali gramozni odsek v naselju Spodna Dobrava v dolžini 130 metrov. Krajevna skupnost Vrhpolje občini Moravče je pred nekaj leti dobila novo podružnično šolo, ki je svojo podobo polepšala okolico. Tudi sicer kraj postaja vse bolj urejen in prijeten. V tem času pa potekajo tudi obnovitvena dela v cerkvi, kjer se bo s finančno pomočjo občine povsem obnovila njena notranjost, ki je bila že močno dotrajana. Kaj vse se bo obnovilo, je povedal vrhpolski župnik Ivan Povšnar. Naš namen je bil, da obnovimo najprej, da cerkev prepleskamo, in ko smo začeli s temi deli, smo morali odkriti najprej in odstraniti klopi. Klopi so bile približno 130 let postavljene popolnoma na zid in ne da bi opazili, so te klopi strohnele in se je pojavila goba, ki je šla na stene in na tlak. In ko smo klopi odstranili, smo rabili približno 95% klopi je bilo in tlakov je bilo okuženih od gobe in zato smo to vse sežgali. To se pravi, potem je pa sledilo, da smo morali odstraniti se pravi zidove do približno 2 metrov, ker so bili tudi zidovi okuženi z gobo in tlaki. In pred odstranitvijo smo 6-krat
žgali tlake in stene z brennerjem. Tako da so ti mikroorganizmi, se pravi, se poslovili od življenja. Potem smo morali pa odštemati te zidove in jih potem obnoviti s posebnim sanirnim ometom Refix. In se je potem cirkus ušila gotovo kakšen mesec in pol, ko smo imeli vsak dan na prepih odprta vsa vrata in okna. Potem mizar zdaj obnavlja klopi, potem zidari so dali nov omet, potem se je pokazalo, da so tlaki zelo vlažni in da je tam voda in ko so prišli opraviti meritve, je bil alarm, se pravi voda. In smo potrem, je bilo potrebno narediti tudi drenažo. Zdaj trenutno pa malari belijo cerkev. Kakšna je vrednost te investicije, gospod Župan? Vrednost je taka, da te boli glava, ne? Se pravi, z občinsko pomočjo, tako približna ocena bi bila malo do 60 tisoč evrov.